Dobrodošli v dvorano na Kraški, na tekmi 18. kroga 1. NLB lige med ekipama RD Butanplin Izola in RD Urban Skate Loka. Sodnika današnjega srečanja sta gospod Mitja Smolko in gospod Matija Knez. RD Urban Skate Loka nastopa v naslednji postavi. Številka 5, Kalen Tim. Številka 7, Dolenc Andrej. Številka 8, Grojz Dekžan. Številka 9, Jamni Grega. Številka 10, Jesenko Matevž. Številka 12, Juričan Jošt. Številka 15, Mali Gašper. Številka 17, Jeseničnik Anže. Številka 18, Pip Matic. Številka 21, Jesenko Aljaž. Številka 34, Klemenčič Lenar. Številka 35, Strehar Felix. Številka 38, Šilca Žbej. Številka 51, Berce Nejc. Številka 89, Šivanc Alen. In številka 99, Atanasu Aleksander. Trener Robert Beguš. Tehnični vodja, Gorazd Bajič. In vodja moštva, Anže Verbinc. Ekipa Izole nastopa v naslednji postavi. Številka 1, Alessio Leon. Številka 2, Jurič Kristjan. Številka 6, Božič Peter. Številka 7, Brumen Matjaž. Številka 8, Zorič Cepančič David. Številka 9, Gačevič Spasoje. Številka 13, Korošec Tim. Številka 21, Poberaj Urh Jakob. Številka 23, Petrovič Ilija. Številka 24, Miklavec Vid. Številka 25, Nikolič Marko. Številka 26, Čolič Patrik. Številka 37, Beganovič Teo. Številka 51, Logar Luka. Številka 77, Galina Matej. In številka 96, Hušič Jasmin. Trener Fredi Radojković. Vodja moštva Nikola Kojić in fizioterapeut Anja Barič. Thank you.
Yeah!
Hvala.